Dr. Drago Kune je nekega dne prejel klic sodelavcev iz Arheološkega inštituta. Izkazalo se je, da je ta klic spremenil zgodovino. To gre za naše kolege, ki so tudi del ZRC-ja, tako da so ravno povezavi s tem nekako navezali stik oziroma prišli do mene, ki sem tukaj na sorodnem inštitutu. To pa verjetno zato, ker po eni strani sem se že takrat ukvarjal z akustiko, glasbil, po drugi strani pa sem tudi tako ljubiteljski glasbenik in se ukvarjam z ljudskimi glasbili praktično, tako da igram na nekatera ljudska glasbila, med njimi tudi nekatere piščali, flaute, taka preprosta glasbila in se jim je zdel to verjetno dobra priložnost, da poda mogoče svoje mnenje okrog te najdbe, ki je potem zelo razburila javnost oziroma tudi strokovno javnost in tudi laično. V 90-ih letih so arheologi v podzemni jami Divje babe našli nenavadno kost, staro od 50 do 60 tisoč let. Že na prvi pogled so ocenili, da bi lahko šlo za piščal. V tem primeru bi jo ustvarili neandertalci. To bi pomenilo, da gre za najstarejši inštrument na svetu. Arheologi so novo najdbo nemudoma prinesli doktorju Dragu Kuneju, saj je etnomuzikolog. Skozi tele vrata so prišli, najprej so se vprašali, če bi bil pripravljen pogledati to najdbo in ali, zelo preprosto vprašanje, s katero se pravzaprav še morda zdaj marsikdo ukvarja, ali bi to lahko bila piščal oziroma ali to je glasbilo. Doktor Drago Kune je kost preučil in ugotovil, da gre za predmet, ki je po svojih lastnostih zelo podoben piščali. Že na prvi pogled je spominjala, da bi to lahko bila, ker v tej kosti, kot vemo, sta dve nedvomni luknici na sredini, lepo simetrični, prav v razmiku nekako prstov človeških, tako da so, bi rekel, tudi neka naravna lega, kar je še potrdilo to domnevo, da bi lahko bila piščal. Kost je majhna, meri približno 11 centimetrov. Gre za stegnenico mladega jamskega medveda, živali, ki je že izumrla. A je bila od drugih najdenih kosti jamskega medveda drugačna. Bila je votla, tako kot piščal. Imela je okrogle luknjice, tako kot piščal. A kljub temu, da je izgledala kot piščal, ni nujno, da tudi je. Drago Kune bi na njo moral zaigrati, da bi preveril, če je novo odkritje v resnici inštrument, a tega ob sami najdbi ni mogel storiti. Ob robovih je bila ta kost odlomljena, zaradi starosti seveda, tako da se točno ni dalo ugotoviti, kakšno so bili ti robovi. Zdaj na izvirno kost se takrat ni dalo neposredno zaigrati, ker je bila tudi vzdolžno počena. Smo pa zelo hitro naredili repliko in ta je pa pokazala, da se na takšno kost oziroma takšno predmet zelo preprosto da izvabiti zvok in tudi marsikaj zaigra. Drago Kunej je začel z izdelavo replik iz različnih materialov. Uporabil je mavec, glino, kovino, celo sveže kosti. Presenetilo ga je, kako enostavna je izdelava replik, še posebej z modernim orodjem. Prepričan pa je, da bi bila tudi izdelava v obdobju neandertalcev razmeroma enostavna. S tem, ko je na replike lahko zaigral, je bil vedno bližje, da potrdi slutnjo, da gre resnično za inštrument. To je Drago. Ta posnetek je nastal s kostno repliko nedolgo za odkritjem tako imenovane neandertalčeve piščali. Bil je prepričan, če na njo lahko zaigra, je to piščal. O tem so prepričani tudi drugi. Artefakt danes velja za najstarejše glasbilo na svetu. Razmišljanja, raziskave, poskusi so nedvomno dokazali, da takšna kost z luknicami lahko služi kot glasbilo. Ne nazadnje še iz današnjega zornega kota, kjer poznamo zelo različna glasbila z različnimi razraznimi možnostmi in podobno.
se da na takšno glasbilo marsikaj zaigrati. Nekateri pa so imeli tudi dvome. Dr. Drago Kune je v tujini spoznal arheologa, ki je na repliko želel zaigrati in se tako prepričati o njeni namembnosti. Jaz sem na takšnih srečanjih pač predstavil predvsem te glasbene akustične značilnosti in večkrat tudi demonstriral na, potem na replikah, kako bi se dalo na to igrati oziroma izvabljati zvok, spreminjati in tako naprej. No, eden od teh raziskovalcev, sicer zelo ugleden arheolog, je želel, tako kot tudi drugi, poskusiti, kako bi lahko on izvajal oziroma zaigral na to takšno glasbilo in tudi po več poskusih mu ni uspelo in je potem kar preprosto sklepal, rekel, če jaz ne znam, ne, kot nek izobražen in pa tudi pravzaprav človek danes z različnimi sposobnostmi, verjetno tudi takrat neandertalec ni mogel, kjer se mu pripisuje pač mogoče še manj te motorike in pa spretnosti. Meni, ki se ukvarjam tudi precej z ljudsko glasbo in področjem etnomuzikologije, ne, je bila ta trditev zelo nenavadna, ker tudi danes lahko vidimo veliko ljudskih glasbil, ki jih je težko izvajati. Po drugi strani pa zelo preprosti ljudje, če je lahko spet neroden izraz uporabi, neuki, pastirji, neizobraženi, odlično igrajo na takšno glasbilo, medtem ko pa celo kakšen akademski glasbenik, na primer flautist, ne izvabi niti zvoka iz kakšne take preproste flaute na začetku. Ne? Torej, ni vse v tem, v taki preprosti preizkušnji, da če jaz znam, potem bi lahko tudi on nekdaj, če pa meni ne uspe, potem pa tudi drugim ne uspe. Ne? To dokazuje ne nazadnje tudi ne vem, izkušnje ravno s to koščeno piščaljo, ko so recimo, otroci poskusili zapiskati in so zelo hitro uspeli. Namreč otroci so precej preprosti, naravni, odprti, če jim malo poveš ali pa pokažeš, kako se igra, hitro uspejo, medtem ko kakšen drugi ne, morda odrasel, ima pa tu več težav, da bi takoj izvabil zvok. Drugače pa ni to dobena, ni težko. Na različne načine pravzaprav ni težko izvabiti zvok. Seveda sem se o tem morala prepričati tudi sama. Predlagam, da zaprete vse luknjice, ker bo veliko lažje. Nižje, ta mora biti v ravnini spodnje usnice. Previsoko imate to, takle inštrument mora biti aha, takole dol. Aha, tako. Ali pa mačke, ja. Uspelo je. Že po nekaj sekundah sem iz železne replike izvabila zvok. Mnogi so se poglobili umetniške izrazne zmožnosti koščene piščali, med njimi tudi Drago Kunej. Sledili so mu tudi drugi. Nekateri so si vzeli umetniško svobodo tudi pri izdelovanju replik. Slišali ste Ljubena Dimkarovskega, enega od glasbenikov, ki je igral to zanimivo glasbilo in ga prilagodil svojim željam in potrebam. Zvok se da izvabla, če se pridemo na ta področje zvoka, ne, iz te kosti oziroma piščali na različne načine, kar sem že tudi omenil. In pri tem nudi kar nekaj tudi rekel, izrazne možnosti, tako da rekel, malo vešč izvajalec se lahko tudi rekel, glasbeno izrazi. Torej, takšna piščal bi lahko bila po eni strani nek predmet, s katerim so izvajali zvok, bodi si neke signalne narave, bodi si ne vem, neki povezavi s kakšnim obredom ali kakorkoli drugače, lahko bi bila pa tudi čist umetniška, če tako rečeva. Ne? Težko je zdaj govoriti, kakšno je bila ta predstava oziroma kakšna je razlika med nekim umetniškim ali pa morda čisto praktičnim proizvajanjem zvoka, ampak veliko je že, da lahko razmišljamo o tem, da so takrat neandertalci namensko izvajali zvok. Dr. Drago Kunej poudarja, da pri sodobnem glasbenem izrazu s pomočjo piščali ne gre za glasbo neandertalcev. K
Kompleksne kompozicije, ki so na podlagi odkritja nastale, niso dokaz, da so predmet uporabljali na tak način. Kljub temu ima to odkritje neverjetne implikacije. Do danes smo začetek umetnosti povezovali z modernim človekom. Mislili smo, da se je glasba začela pred približno 40 tisoč leti, kar se je z odkritjem spremenilo. Namreč do nedavnega so nekako, se je nekako mislilo, da šele homo sapiens, se pravi ta modern človek s pojavom, z njegovim pojavom, se potem začenja tudi to obdobje po eni strani višjega razvoja, pa tudi nekako umetniškega ustvarjanja in civiliziranega, če lahko uporabim to morda neprimerno besedo. Medtem ko pa je v obdobju neandertalcev, tega še ni bilo. Seveda so znali zakuriti ogenj, loviti in podobno, ampak nekako ni bilo najdb, ki bi lahko potrdile o nekem kreativnem ali mogoče tudi umetniškem ustvarjanju. Torej nam ta piščal, ki nedvoumno sodi v to obdobje in ki so jo nedvoumno našli v najdišču, kjer je bival neandertalec, drastično premakne pravzaprav to, ta pogled o prvih glasbilih za kar eno lepo obdobje nazaj, v zgodnejše obdobje, po drugi strani pa nam dokazuje, če tako se izrazim, da je mogoče bil pogled na neandertalca nekoliko preveč preprost, da smo ga imeli morda preveč za preprostega, odmaknjenega. To glasbilo bi lahko potem pomenilo, da je tudi že neandertalec začel z neke vrste kreativnim, ustvarjalnim, ne nazadnje, dejavnostjo, ki ni povezana samo s preživetjem, hranjenjem in tako naprej. Slovenska najdba tako odkriva tančice življenja naših daljnih prednikov. Trenutno časovnico začetka umetnosti pa popolnoma spremeni ter jo podaljša globoko v zgodovino. Piščal iz jame divje babe je edina odkrita domnevna piščal na svetu, ki jo je izdelal neandertalec. Od podobnih piščali, ki so delo anatomsko modernega človeka, je starejša kar 20 tisoč let.